ja. Lahvić sem rekel, da je eno najbolj katastrofalnih. Ampak mi smo proti Kranjski Gori izgubili potencijal, smo izgubili 70 točk, ampak pristop proti enemu Celju, proti eni Kranjski Gori, ko se je metal za vsako žogo, ko se je borili. Meni ni jasno, zakaj mi proti Kranjski Gori recimo na pol sati izgubljamo, ali pa ne vem, tam v eni 37 minuti še 35 točk, ne? Tu pa že do pol časa 45, 40, 50. Smešno. Ne, žal, moram reči, da pristop nekaterih igralk je ne, enostavno, po domač povedam, tudi da se pride na tekmo, to bomo pa že, ne, ko se bomo ostalo na kakvi tortici in to je doživeti. Ne. Ampak, to ni košarka. Kako to izboljšati oziroma preprečiti ponavljanje takega pristopa? S trdnim delom, mogoče tudi, katero igralko nagnati, jaz ne vem. Ampak dejstvo je, da mi v Sloveniji nismo v zmožnosti, vsaj drugi klubi, ne. Nismo zdaj mi v stanju vsako igralko po slabi tekmi nagnati, oziroma, ne vem, reči, čuj, tebe ne rabimo več. Vsako igralko rabimo krvavo. Vsaka je več kot dobrodošla.